Ok, se bom probo zbrat, bem vidim temu prostoru prav, mislim, kako primerno trezor. E, a veš, kje sem pa jaz zdaj? V Minhnu, pa na poti na en skrajno zanimiv plac. Mislim, če se ti všeč BMW. O, stari. Moj avto že mi reč? Še s kombija nisem ven stopil, pa se že ves blesk. Se sploh ne vem, kaj naj rečem, no. Odpreš vrata, pa se zaletiš v tole. Pa še ena stvar, shoutout Krapoviču. Aha, ti gre bojo gor dal, lej. Zdaj moram malo razložiti, ne, zakaj, predvsem pa kako pa kje. Po mojem ne rabim prav posebej poudarjati, da ima BMW, tako kot marsikatera druga avtomobilska znamka, precej bogato pa zanimivo dediščino. No in če imaš ti bogato dediščino, jo moraš tudi ohranjati, pa jo vzdržati. Se strinjam. In to, kar vidiš za mano, je pravzaprav BMW-jev center za klasična vozila. Tukaj se je začela celotna BMW zgodba, sicer ne z avtomobili, ampak z motorji za letala, pa so šli pol na motorje za motocikle, pa druge vrste motorjev, pa za te motocikle, pa avtomobile, pa tako naprej. Leta 1918 je bilo pa tukaj zadnje, veš kaj? Dolgano, je letališče, ne? Lepo zgodbo so naredili, ne? Da imajo en prostor, kjer lahko vidiš, kaj vse so imeli, pa s čem se znajo pohvaliti v svoji stoletni zgodovini. Lej to, no, starje se ti se bavaš, juhu! Sej samo en CSL, neš tazga, se... Oh, fuck, stari. Lej to brezčasno lepota od volana, no, dej nehi, no. Jaz mislim, da rabim kakšno sekundo, da se malo pomirim. Tole je maketa celega placa, takole zgleda vse skupaj danes. Pravzaprav sem prišel v ene vrste avtomobilsko-motociklistično zakladnico. Ta prva stvar, kar sem začel delati, ne, sem začel malo brskati po predalih, ker si ne znam pomagati. Ne, recimo to. Dirkaške M1-ke. Lej to, stari, čtivo od včasih dirke. Kaj je to? Hockenheim, Continental, lej, so bili sponzori? Kjer ga ćemo zdaj, dejmo tega za fora. Oooo, shit. Jednak sam originalne skice. Ej, stari, meni se bo zmešala, prav? To je sam en prostor. Kje so šele avti? Do avto še prišli nismo. Lej, tacga sem upa jaz. Smo že čist mehni. A ti enkrat odprl škatlo, bi rekel, ej. A mi se ti malo igral s tem? Malo sem ga takoj pokvaril. This is... Ta prvi del, kjer smo zdaj, je motošport del. To, kar vidiš za mano, je Formula 2, ki jo bojo do popolnosti obnovili. Noro. Stari, noro. Ali pa tole? Tole pa motor 328, ki je predvojni motor, 2.0, 6 cilindrov. Motoristi, K1, se spomnite? 30 let letos praznuje. Zdaj razumeš, ko sem ti rekel, da je to zakladnica. Mirim grede, Gašper Pirman. Spomini, ja? A kako zgleda M1 od spodi? Čas se malo. Veš, to prvi del avtomobila čist zaprt, drug del pa, mislim, je treba pustiti komponentam, da malo dihajo, a ne da? To, kar vidiš tukaj, verjetno poznaš Z8, en mojih najljubših BMW vseh časov. V8 od M5-ke, luštna šasija, super oblika, brezčasna, kar zamet, sem cena pa veš kakšna, ne? Sky high. 700 RS, en od dveh avtomobilov, ročno narejen dirkalnik za gorske dirke. Motor od motorja, mislim, od motocikla. Jaz sem v tem avtu bral, ne vem, 20 let nazaj, pa priješ okoli vogala pa ga vidiš. Ok, se bom probal zbrat. BMW temu prostoru prav, mislim, kako primerno trezor. Kar vidiš za mano je okrog 70 avtomobilov iz celotne njihove zbirke, ki drugače šteje tam okrog Jurja pa pol. To so avtomobili, pa tudi motocikli, ki so tako ali pa drugače zelo pomembni za znamko in seveda tukaj zraven je tudi center rezervnih delov. Več kot 60 jurjev jih imajo na zalogi, so pa sposobni sproducirati tudi čist nove. Pa kaj smo že pri rezervnih delih, mogoče ena zanimiva informacija, ne? Recimo za 507 so si, in glede, to je avto, ki je bil last Elvisa Prislija, no glavno za 507 so morali narediti, mislim, da je ne 60 ročic, zadvigvati pa spuščati šipe. In zdaj, ker ni bilo ekonomično smiselno, da bi jih na novo
novo naredili mašine, zato da jih naredijo, so jih stiskali s 3D printerjem. A vidiš, ko sodobna tehnologija pomaga, da stari klasiki ostajajo živi, predvsem pa zdravi. Pa še en zanimiv podatek, v celem centru teh klasičnih vozil pri BMW-ju na 13.000 kvadratnih metrih dela okrog 100.000 okrog 100 ljudi. In stvari, ki so tukaj zastavljene, stari kazančno 120 let Renaulta, ne, jaz kar malo težko diham. Evo, tukaj je recimo Dixia. Ti veš, da ima moj dedek Dixia. Pa sploh ne vem, kje bi se ustavil, kako bi začel. Tukaj recimo le ena 501, letnik 55. Ta avto je bil včasih taksi, ki se je tukaj po Minhnu vozil do leta 70, 73, ne spomnim se točen. In več kot milijon kilometrov manj. In voznik je rekel, ok, zdaj bi počasi rad menil. Je prišel do BMW-ja pa rekel, a ga hočete imeti? Pri BMW-ju so rekli, pa a ni čudno. 850, letnik 93, če mene prašaš, en najhujših BMW-jev, teh bolj sodobnih. Tega le pa poznamo. Se spomniš, ko sem šel pelat to novega M5, pa je bil tudi ta tam parkiran, sva šla en krok. Se pravi, letnik 92, 3.8 mašina, to je bil ta avto, ne, po faceliftu. Original price 120.850 nemških mark. Drugač pa, kaj ne ti rečem, lej kolik ene zgodovine na kupu. Pa zadi gor na te ogromni polici kupenih konceptnih vozil iz različnih avtosalonov, kjer je BMW predstavljal svoje novosti, mislim, noro. Tem dvem avtom, ki vidiš za mano, BMW prav kronska dragulja, tole je 328, ki je bila na milje leta 40, mislim, da tretja. Ali pa McLaren F1. Zakaj ima tukaj not McLaren? Vem, večina vas verjetno ve, ampak ta avto, veš, ima BMW motor, zadi sredinsko nameščen, 6 litrski, in gre tudi voznikov sedež je sredinsko nameščen, pa ima dva sopotniška sedeža, enega na levi pa enega na desni strani. In tale avto, ne, na moji top 10 listi vseh časov, ko govorimo o supersportniki. Z lahkoto. Kdo ga je zasnoval, pa veš, ne, Gordon Murray, to je pa človek je genij. Pet na Google, počekeri, pa se pozanije malo tudi v avto. Ker boli me, da si ne morem vzeti več časa, da bi se posvetil vsakemu avto posebej. Pa zgodovinskim motorjem za mano, ko so tako pa drugače pomagali BMW-ju pri tem, da je postal to, kar je. V glavnem cela dvorana, stari od prvega do zadnjega avtomobila za znort hodo. Ja, take vrste trezori so mi kar všeč. Mi še kdaj prišel. Za konc pa verjetno najbolj pomemben podatek. Ja, BMW Classic Center je odprt za javnost, ampak če si želiš videti vse to, kar sem videl jaz, seveda se moraš vnaprej najaviti, da pol dobiš en tak mal voden ogled čez celoten kompleks. Če se pa ne boš nič najavil, pol pa prideš tja, imaš en mehen lokalček, poješ eno tortico, pa tista soba, ki sem predale odpiral, ti je na voljo, pa lahko čez ši pogledaš BMW-jeve mojstre, kako urejajo, pa popravljajo, pa pripravljajo stare klasike na nadaljno pot. Je fajn, ne, da smo avtomobilski navdušenci na Bavarskem, to je dost bliz, dobili še en plac, kamer, če boš imel pitico časa, lahko špricneš, pa se naučiš kaj novega, predvsem pa, da vidiš te zaklade tako od bliz, od čisto bliz. Zdaj pa mislim, da je to. Da sem vse povedal. Ajde.